Lepo pozdravljeni. Zadnji teden poletnih počitnic je pred nami. Zato se bomo v današnji kroniki tedna ozrli na letošnjo poletno sezono v Kranjski Gori. V Zgodnjesavskem središču je tedni odmevala zborovska glasba. Zbrali smo nekaj vtisov škrljivih dnevov. Čaka pa nas tudi izlet na Leško letališče, kjer sta bila ta in prejšnji konec tedna dva zanimiva dogodka. Poletna sezona se počasi izteka. Turistični delavci imajo leto za razliko od lani tudi po zaslugi rekordno vročega poletja dovolj razlogov za zadovoljstvo. Tudi v Kranjski Gori. Ja, z letošnjo poletno sezono smo lahko več kot zadovoljni. Že maja smo ustvarili za 14% več nočitev kot lanskega leta maja, potem pa junija in julija po 10% več in zdaj v avgustu pričakujemo okrog 8% več nočitev kot lanskega avgusta. Tako da za našo destinacijo, ki je tipična destinacija aktivnosti na prostem, je vreme še kako pomembno. Imamo odlično infrastrukturo, od tekaških, kolesarske poti, možnosti plezanja, možnosti pohodništva, drugih aktivnosti in zelo pomembno je, pač, da lahko gostje tukaj tudi na tem uživajo. Kaj pa struktura gostov? Opažate kakšne spremembe v sami starostni kategoriji iz držav, mogoče, iz katerih na novo prihajajo? Ja, letos smo opazili izrazito več nizozemcev in tudi belgijcev, predvsem flamsko govorečih belgijcev, pa bistveno več francozov. Kar se tiče strukture, vedno več je gostov, ki prihajajo k nam s kolesom. To se pravi, so daljinski kolesarji in kolesarijo po naši daljinski kolesarski poti. Tekom letošnjega poletja smo se vključili tudi v pridobivanje certifikata Slovenija Green in del tega pridobivanja je izvajanje ankete med gosti in obiskovalci. In na podlagi te ankete lahko rečemo, da je že okrog 20% obiskovalcev takih, ki pridejo k nam s kolesom ali pa z javnim prevozom. Kakšne pa so njihove želje, potrebe, ki jih mogoče bi lahko zadovoljili v prihodnjih sezonah? Nekaj želja, ki so jih izrazili, se je izkazalo tudi med anketiranjem. Zdaj, kakšnih prav izrazitih, želijo si še več označenih pohodniških poti, teh daljinskih, kot je naprimer Alpe Adria Trail. Zato tudi že s ostalimi kraji na območju Julijskih Alp pripravljamo projekt podoben temu, to bo pot Julijskih Alp, za katero pričakujemo, da bo zaživela prihodnje leto. Tisti, ki so prikolesarili, si želijo daljinsko kolesarsko pot tudi naprej skozi Slovenijo in skozi ostale države bivše Jugoslavije, tako da ta daljinska kolesarska povezava je tudi zelo pomembna. Kaj pa načrti zdaj za jesen? Imate že kaj pripravljeno? Kako imate v bistvu, kako je z rezervacijami za ta jesenski čas? Ja, zdaj pred nami so prireditve v organizaciji različnih društev. Ta konec tedna so Škerlovi dnevi, že tradicionalno, naslednji konec tedna Aljaževi dnevi v Mojstrani, potem pa športne prireditve Juriš na Vršič, srečanje na Tromeji. Vmes bodo Kranjsko Goro tudi obiskali vozniki motornih vozil, motornih koles Harley. In za samo jesen pa potem načrtujemo v oktobru srečanje narodno-zabavnih ansamblov treh dežel, že tradicionalno tretji konec tedna v oktobru. Kranjska Gora je te dni gostila 11. Škerlove dneve, ki jih vsako leto pripravljajo v spomin na zborovodjo Daneta Škerla. V dveh dneh je nastopilo 5 zborov. Petek je bil rezerviran za mešani pevski zbor Kranjska Gora. Na Trgu na Gorici pa so se jim pridružili še ljudske pevke iz Mojstrane s harmonikarjem Tonetom Dremljem ter rudarski pevski zbor Loški glas iz Zagorja. Zakaj
V soboto so oder poleg domačega zbora zasedli še veteranska tamburaška skupina Bisernica iz Reteč in moški pevski zbor Triglav Lesce Bled. Iz Kranjske Gore pa se zdaj selimo na Leško letališče, kjer sta bila v zadnjih 10 dneh dva zanimiva dogodka. Ta konec tedna so se v Lescah zbrali gasilci in gasiltke, ki so svojo moč in spretnosti preizkušali na enem najtežjih gasilskih tekmovanj. Ja, gasilci morajo opravljati 5 nalog in sicer naloge so povezane z delom gasilca, kaj je tako opravljali. Se pravi, prva naloga je prenos cevi v višje nadstropje, to je tako in tako njihova naloga, že tako potem morajo povleči cev v to nadstropje, potem se spustijo po stopnicah dol in pridejo na neke vrste klado, kar dejansko simulira vstop v notranji prostor. Iz tega vstopa v notranji prostor se preselijo naprej na vlečenje cevi in z vlečenje cevi na prenos ponesrečenca svojega sogasilca, ki simulira tale lutka, ki je težka kar 89 kg. Tako da to je 5 nalog, ki jih morajo opraviti. Tekmovanje se je letos z Bleda preselilo v Lesce. Lesce je zaradi tega, ker je logistično prostor veliko bolj primeren kot kar pa Bled. Bled je polno za 7 parkirnih prostorov, je malo manj kot tukaj, poleg tega pa je še zaradi same postavitve ob jezero, kjer so ploščadi niso namenjeni naši konstrukciji, bilo se potrebno preseliti na Bled. Kljub selitvi ni bilo nič manj zanimivo za obiskovalce in nič bolj naporno za tekmovalce. In mislim, da je to dobra izbira, zadovoljni so tako obiskovalci kot sami tekmovalci. Gasilska preizkušnja se je na slovenskih tleh kar dobro prijela, kar potrjuje tudi število udeležencev. Ja, udeležba je letos 210 tekmovalcev vse skupaj, od tega 110 posameznikov točno in pa ostalo so ekipe in pa dvojice, ki se naslednji dan, se pravi jutri nastopajo, tako da udeležba, kar se tiče Slovenije, glede na našo majhnost, pa glede na to, koliko je tujih ekip, predvsem tuje ekipe, je pa kar ena boljših vrhunskih udeležb v zadnjih 6 letih organizacije tega tekmovanja. Gasilci in gasilke so navdušili svojimi nastopi in nam dokazali, da se nanje lahko zanesemo tudi, ko gre za res. No, teden prej so Leško letališče zasedla letala. Nič nenavadnega, boste rekli. A v teh letalih bi se težko dvignili med oblake. To so bili namreč modeli letal, ki pa po videzu in vragolijah, ki so jih izvajali na Leškem nebu, ne zaostajajo dosti za velikimi. Miting malega letalstva v Lescah je največja modelarska prireditev v Sloveniji in privabi tudi modelarji sosednjih držav. Na miting pa niso vabljeni le modelarji, saj je razstava maket in vragolij, ki jih modelarji jadralnih, motornih in reaktivnih letal izvajajo v zraku, lahko zanimiva tudi za vsakega obiskovalca. Nad njimi so bili navdušeni otroci, pa tudi odrasli. Na letošnjem mitingu za alpski pokal so se zbrali modelarji iz Slovenije, Avstrije, Italije, Nemčije in Hrvaške. Udeležba pa je bila letos večja kot lani. V letališkem hangarju je bila na ogled razstava modelov. Poudarek je na maketah letal slovenskih proizvajalcev in konstruktorjev, čeprav svoje mesto najdejo tudi ostali zanimivi modeli. Strokovna komisija je ocenjevala videz maket in njihovo obnašanje v zraku ter najboljše nagradila. V kategorijah motornih, reaktivnih in jadralnih modelov so prvo mesto osvojili avstrijski modelarji. Najzanimivejši model pa je le slovenski. Model letala B-25 Jurija Batagelja. Poglejmo še, kako se bo iztekel letošnji avgust. Na Dovje in v Mojstrano se po enoletnem premoru vračajo Aljaževi dnevi. Letos je organizacijsko taktirko prevzelo tamkajšnje turistično društvo in nekoliko osvežilo sam program dnevov. V petek ob 20. bo v kulturnem domu na Dovjem predavanje Jožeta Miheliča, ki bo na slikovit način predstavil Aljažev svet pod Triglavom. Ljubitelji pohodništva bodo na svoj račun prišli v soboto dopoldne, ko se lahko udeležite Gustelnovega pohoda na Dovško babo. Zbor bo ob 9. parkatr na Dovjem. Za tiste, ki nimate preveč radi strmine, pa bo ob 11. organiziran brezplačen pohod po poti Triglavske Bistrice. Večji del sobotnega programa bo potekal v Mojstrani. Ob 10. bodo v Slovenskem planinskem muzeju predstavili knjigo Aljažev stolp, za otroke pa so pripravili delavnico in igrico na temo letošnjega najvišjega jubilanta. Zvečer ob 20. se bo v bližnjem hostlu Parjozel začela zabava z domačo skupino Joške ven. V nedeljo bo v vratih ob 15:30 najprej koncert društva Triglavski zvonovi, ob 16. pa še Sveta Maša.
Krajevna skupnost Blejska Dobrava prihodnji konec tedna praznuje svoj krajevni praznik. V petek bodo ob 17. položili vence na spominsko obeležje v krajevni skupnosti. Glavno dogajanje bo v nedeljo. Dopoldne bosta potekala nogometni turnir na Lipcah in balinarski turnir pri Jurču. Ob 9. bo pohod na Obranco, ob 12. pa pohod v Vintgar. Ob 14:30 se bo začel tek za otroke do 14 let, start in cilj bosta pri avtobusni postaji na Blejski Dobravi. Popoldne se bo predstavilo Društvo podeželskih žena, ob 16:30 bo prikaz gašenja in ogled novega gasilskega vozila. Osrednja slovesnost s podelitvijo krajevnih priznanj in obeležitvijo 40-letnice pobratenja s krajevno skupnostjo Grgarske ravne Bate bo ob 17:00. V programu sodelujejo pihalni orkester Jesenice Kranjska Gora, kvintet Vintgar in flavtistka Ajda Kajdiš. Po kulturnem programu sledi večer na vasi pod šotorom na prireditvenem prostoru. V soboto praznujejo jeseniški planinci. Svoj dan bodo obeležili na Golici in lahko se jim pridružite tudi vi. Kulturni program se bo začel ob 11:00, posebni gostje pa bodo člani ansambla Saša Avsenika. Dan kasneje v nedeljo srečanje pripravljajo tudi v Planinskem društvu Javornik Koroška Bela. Srečanje bo od 11:00 ob Kovinarski koči v Krmi. Društvo upokojencev Javornik Koroška Bela v soboto prireja piknik za svoje člane. Piknik bo od 15:00 dalje pred domom društva na Slovenskem Javorniku. Obenem obveščajo, da zbirajo prijave za udeležbo na srečanju gorenskih upokojencev, ki bo 3. septembra v Bohinjski Bistrici. Prijeten preostanek poletnih počitnic vam želim in vsem dijakom ter seveda šolarjem uspešen skok v novo šolsko leto. Nasvidenje.